Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate Dancers Life Stories. Danes je z mano Jan iz Kobane Ljubljane. Zdaj v plesu se izražaš. A je kakšen gib, ki je prav tvoj, bi rekel, da ga vedno ponoviš oziroma si opazil, da nekako se vedno znajde v tvojem plesu? Je to odvisno od karakterja plesa. Kasino, kubanska salsa je ples, kjer mora moški nastopati zelo mačistično. Skratka, moški mora pokazati, koliko je on hud in koliko je lahko plesalka srečna, da lahko z njim pleše, zelo arogantno rečeno. Ona pa seveda isto misel, dve princesi. In recimo, jaz, kar dosti upravljam v kasinu, v salsi so take mini akrobacije, recimo dosti raznih počepov na tla ali pa kaj takega. Skratka, zelo rad se znižam pa usedem na tla, kot neke vrste v bistvu tiskal moški, pazi to, kaj znam. Tako da ta show-off element kasina se mi zdi na način hecen, ker je pač zelo ta karibska moškost, ki jo jemljem pač lahko malo resno, lahko malo s humorjem. Tako da to je mogoče en tak element, kjer je kasino zelo močno podarjen kot moški ples, pa ga jaz uporabljam kot nek pečat, tak se mi zdi. No, super. Kakšna je pa potem danes tvoja neka rutina? Kolikrat na teden ti plešeš? Kako se pripravljaš na tečaje, recimo? Jaz se nekako trudim imeti približno 2 do 3 tečaje tedensko. Od tega je zelo fajn, da imam kakšne začetne tečaje, ker to pač je vedno ključna stvar, da v bistvu lahko stik začetnimi, da se nikoli ne pozabiš, kako težko je na začetku. Poleg tega je fajn, da kakšno skupino pelješ od njihovih začetkov celo leto do tega, da znajo res pokazati, kako plešejo z srcem. Plus to, da učim tudi pač tisto recimo najvišjo skupino, ki se ne ukvarja več salso toliko, ampak z vsemi ostalimi kubanskimi plesi. Kuba je pač čudovita pri tem, da pač, ko začneš salso plesati in jo plešeš nekaj časa, ugotoviš, da pač to ni konc poti, ampak da imaš pač še kup enih drugih plesov, ki jih lahko svojo salso noter daš. Od sona do rumbe, do afrokubanskih plesov in tako naprej. In Zevo ima pač enkrat na teden skupino, ki se ukvarja z raziskovanjem teh posebnih plesov, ki pa bolj obogatijo tvojo salso in tvoj jezik, v bistvu komunikacije s partnerjem bistveno povečajo. Dodatno pa še trenirava skupino De Corazon, ki pa se ukvarja z nastopi, da pokaže veselje do kubanskih plesov ostalim. Moja rutina izgleda tako, da se moram na te tečaje fajn pripravljati. To je tudi ena stvar, ki smo jo ugotovili. Skratka, da če si šola, ki uči kombinacije, je to dosti preprosto, se ni treba pripraviti. Oziroma imaš nek nabor kombinacij, če pa bi hotel biti inventiven skoraj vsako uro, sploh pri zahtevnejših tečajih, pa rabiš konkretne priprave. In tam se pozna, da pač moraš kar nekaj ur vsak teden vložiti v to, da tistih 90 minut zapolniš z zanimivo vsebino. Tako da to je to. Pač tečaje imamo zvečer, predtem se večinoma pripravljajo. Je pa vsaka minuta tedna prežeta ponad s tem, da razmišljaš o tem, kaj je še tazega kubanskega, ki se je novega zgodil, ali pa kaj česa iz zgodovine še ne veš. Tako da jaz sem tako moče znan kot tisti največji nerd, ki se koplje po knjigah pa v starih videih iz 60-ih let, pa išče, kako so včasih plesali, kako danes plešajo, zakaj so se razlike pojavile. Pa predvsem to, da ne obstaja ena resnica. To je ena stvar, ki se jo na Kubi naučiš. Raziskuješ, v zahodnem svetu imamo stvari zelo dobro dokumentirane. Zelo veliko stvari, predvsej dobro vemo, kako so se zgodile, na Kubi vsak drugače pove. In tudi ples je tak. Avtentično plesati ne obstaja en način avtentičnega plesa. Pri uličnih plesih tako ne more. Pri plesih, ki so mogoče religiozni, kot afrokubanski plesi, tudi ne obstaja en način, ker je vsako svetišče na Kubi, vsaka ločina recimo plesala na svoj način. In to moramo tudi mi v plesu pač to razumeti. In to nam v bistvu daje svobodo, da smo res taki, kot smo. Da ni treba, da se ukalupimo v nek način, ki je avtentično kubanski, kaj ti Kubanci imajo pač 100 avtentičnih načinov. Dejansko tudi hodiš na Kubo vsako leto? Vsako leto, že 7 let se mi zdi. Da pridobivaš to znanje. Kdo pa so tvoji nekako vzorniki oziroma kje najdeš neko to inspiracijo? Super vprašanje, zato ker jaz se ful nisem tak človek, ki bi idealiziral neke plesalce. Jaz ful težko rečem teh 5 imen, pa rečem, to so moji vzorniki, ker v bistvu od vsakega vzameš toliko malo, da noben ni kot oseba v celoti tak, da ti je všeč, kar se mene tiče. Jaz bi rekel, en od vzornikov, ki sva s Petro letos šla na Kubo, je recimo Conjunto Folklorico Nacional. To je v bistvu kubanski inštitut za folklorne plese,
ki se trudi ohranjati vse te stare plese in jih v bistvu plesati v modernizirani obliki. In v bistvu tam so ljudje, ki so pač plesalci, ta glavni, ki so stari 60-70 let in prenašajo to tradicijo naprej. Tako da jaz bi rekel, oni so mogoče taki vzorniki, ki ti dajo inspiracijo. No. Letos, ko so bila na Kubi, so bila 14 dni na delavnicah v tem inštitutu in četrt časa smo peli stare pesmi, na katere se pol pleše. Ne. In to so pesmi, ki še oni ne vedo dobro, kaj pomenijo, ampak je pol neka ta mistika, ki te pol ples pele in poveže skupaj zgodovino pa sedanjost. Niso dejansko v španščini ta besedila, ne, to so v afriških jezikih, to je v jeziku Yoruba, ki so ga delno, tudi oni, recimo, zanimive stvari, tudi oni ne vejo čez dobro, kaj te besede pomenijo. Kakšne besede z afrikanščine, z Yoruba jezika spremenijo recimo v španščino. Recimo, znam primer je, recimo, ko obstaja pesem za angelčico Očun, kjer je tekst v Yoruba jeziku o felicidad, in oni to slišijo kot o felicidad, o sreča. In vedno, ko to pesem pojejo, oni pojejo o felicidad, kako sem srečen. V resnici pa pomeni to, dober človek dela prave stvari. Skratka, nekaj čez drugega. Vse to je tudi neka sreča. Ampak tudi neka sreča. Tako. Ko pomisliš na svoj ples, a je kakšen trenutek, ki ti je res tako ful ostal v spominu, ni nujno smešen, pa mogoče še en moment, ki pa tako res vsakeč, ko se spomniš, se nasmejiš. Ker se smešnosti tiče, obstaja pač absolutno top event, ki se je zgodil v Zagrebu, kjer sem točno to, ker sem se hotel pač na tla malo spustiti in sem takrat svojo plesalko z Anjo sva plesala in ona ni čez dobro vedela, kaj hočem narediti. In plesišče je bilo polno, mi da pleševe, jaz se pridem za ramo in naredim en pač drop na nogo in ona tega ne pričakovala in čez sekundo so kot hroščka ležala oba na hrbtu, pa z roka je migala in pač zraven je plesal en friend, Nemanja iz Srbije in je tako dol gledal, tako kao ljudi, šta je sa vama ljudi, mi pa tako prisrčna hroščka, skratka so se pa še malo valjala po tleh, tako da to je bil definitivno najbolj smešen dogodek, ker tudi pokaže v bistvu, da ena stvar, ki jo kasino uči, oziroma kubanska salsa, da ni napak. Vsaka stvar, ki se zgodi, je smešna in pač moramo vse imeti s humorjem. In da to ni ples, ki bi od tebe zahteval perfektno plesanje, ampak čim več se takih blooperjev v plesu zgodi, tem boljše v bistvu zares. Trenutek, po mojem, ki me je pa najbolj, mogoče se me dotaknil v plesu, je bil pa po moje enkrat, ko sem prvič začutil čisto telepatijo s partnerko, da v bistvu, da ne čutiš več rok, kaj počnejo, ampak da pač se stvari dogajajo samo od sebe. To sem enkrat z našo Ksenijo, ki sem plesal. Sem pač plesala kasino in sem padel v neko zono, kjer pač ni bilo več treba sploh niti mišic premikati. Karkoli sem jaz pomislil, je ona naredila in obratno se mi zdi. In to je bilo pred leti in takrat sem si rekel, no to je pač tisti zenovski moment plesa, plesanje srca, ki ga je treba doseči. Vrsto let si že v plesu, tako da zagotovo je kakšna lekcija nekaj, kar te je ples naučil, kar uporabljaš tudi v življenju mogoče. Če gledamo na naš community plesni, recimo na Kubano Ljubljano, je pač me naučila to, da jaz ta pravim timom možno tako vse. To se mi zdi pač lekcija, ki jo zdaj svoje 5. leto živimo in ki je v bistvu ki odkotko življenje nas uči na vseh področjih, ampak tle pač se mislim, da najbolj kristalno pokazali, da pač če delaš nekaj z ljudmi, ki živijo za to, pa verjamejo to, pa v bistvu delajo to ne za preživetje, ampak za svojo dušo, pač the sky is the limit. Druga stvar mogoče, ki te ples nauči, je pa to, da lahko v bistvu z zelo malo napora poveš zelo veliko stvari v plesu. Ker pač v plesu ne govorimo en z drugim, ampak se pogovarjamo z gibi, z obrazom, z telepatijo, ki se je omenila prej. V bistvu lahko gotoviš, da lahko v bistvu zelo ekonomično poveš ogromno stvari, ki so tako čustvene kot pač drugačna komunikacija. Imaš mogoče kakšen nasvet za naše plesalce? Mogoče ali začetnike, ali pa tiste, ki se jim zdi, da so prišli do neke točke v plesu, kjer mislijo, da ne morejo več napredovati. Kaj bi jim svetoval? Absolutno najboljši nasvet v življenju, ki sem ga dal, je bilo, mislim, da lani, enemu našemu plesalcu, ki je napredoval, pa je pa do neke točke prišel in smo
jaz in vsi vedeli, da pač je zmožen precej več. Okay. In kar sem mu rekel, je bilo to, da mu mora biti pač malo vseeno. Tako ko zgleda, kaj drugi mislijo o njemu in da ne se sam prepusti pač stvarim, ki jih čuti. Okay. In v roku 14 dni kapo dol, res je postal pač genijalen plesalec, res srčen plesalec. Res mu je začel pač dol viseti za to, kaj se drugi o njemu mislijo. In vse plesalke so rekli sam, to je to. Dejansko je čisto poosebil ta nasvet. Ja. Imaš kakšen izziv za naše plesalce? Moj izziv ne bo tako gibalni pa plesni, ampak prihaja mogoče iz moje zgodovine plesne, oziroma moje kubansko plesne zgodovine. Meni je zelo pomembno, kako plešemo skupaj z glasbo. Skratka, ta muzikaličnost, jaz vedno, ko plešemo trije. Najbolj važna je partnerka, seveda, ampak zelo pomembna je tudi glasba. In zelo velikokrat ljudje glasbo ignorirajo, imajo pač kot neko podlago, kot ritem. In kubanska glasba, oziroma timba, kot je pravimo, je ena v bistvu najbolj bogatih glasb, ki obstajajo plesnih. In da to v bistvu razumeš, je moraš kar precej preposlušati. Tako da moj izziv je, da si vzamete en res dober album kubanske timbe in si ga date na repeat 10-krat. In probate v njemu najdeti vse plasti, pač, ki vam jih daje, od inštrumentov do lirike, do romantike, do agresije, lepe agresije. Priporočil bi pač band Havana de Primera, album Haciendo Historia, delamo zgodovino, oziroma ravno kar delamo zgodovino, ki je njihov prvi album. In da poskušate pač s tem, da večkrat isti album poslušate, ugotoviti, kaj se skriva v teh pesmih. Jaz sem rabil kakšen let, da sem razumel genialnost timbe, ker danes recimo zelo veliko plesne glasbe je dosti bolj preproste, ker se pač gremo malo bolj reggaeton, kubaton, salsaton smer. In ta kubanska glasba, timba je pa ta, ki skriva v bistvu vse skrivnosti, na katero lahko salso kakovostno plešemo. Tako da Havana de Primera, Haciendo Historia, album v avto, na repeat, 5-krat, pa se slišimo. Z Jano bova zelo vesela, če nam boste napisali, kaj ste dejansko odnesli od tega intervjuja, predvsem pa kaj ste odnesli od izziva. Do kakšnih ugotovitev ste prišli, ko ste preposlušali album Havana de Primera. In tako da dobrodošli, da napišete v komentar ali na Facebooku ali v Instagramu. In Jan, najlepša hvala za današnji intervju. Veselim se vseh trenutkov še naprej v Kubani Ljubljani in se vidimo čez dober teden. Ja, tam je koča na Robleku, tako da sva v super gorenskem okolju, tako da Ines najlepša hvala in se vidimo na plesišču. Hvala, srečno!